Ste pod stresom in iščete rešitve? Kot fizioterapeut in biokemik imam eno dobro in eno slabo novico za vas. Dobra novica je, da najnovejše raziskave kažejo, kako ima pri obvladovanju stresnih situacij največ ljudi težave zaradi neustreznega odziva živčnega sistema v predelu možganov, ki se imenuje amigdala. Če stresne situacije povzročajo stisko, nespečnost, razdražljivost, včasih celo tesnobo in lahko vodijo do izgorelosti, je nekaj popolnoma jasnega. Pod takimi pogoji lahko pride še do izrazitejših težav. Znanost in naše večletne izkušnje pa potrjujejo sledeče. Obstaja neinvazivna in preprosta rešitev nadzorovanja stresa, ki omogoča telesu preprečevati izčrpanost. Gre za indirektno stimulacijo živca vagusa, glavnega desetega možganskega živca, ki usklajuje stanje alarma s stanjem umirjenosti. Z obvladovanjem vagusa je možno ustvarjati pogoje ravnovesja v telesu. Omogočamo hipno razbremenitev za hitrejše celjenje in boljšo regeneracijo. Obstaja pa ena slaba novica, ki sem jo omenila na začetku. Nadzor nad odzivom stresnih situacij deluje samo, če ste pripravljeni vi spremeniti navade in se naučiti obvladovanja stresnih odzivov v telesu. V bistvu vas želim nagovoriti, da lahko začnete kontrolirati svoje počutje, ampak edino, če ste pripravljeni nameniti tam nekje 5 minut na dan. Če ste, potem pravzaprav to niti ni slaba novica, ampak priložnost, da se naučite skoraj 50 bistvenih vaj za nadzor nad stresom. Vaje so preproste in uporabne kjerkoli in točno takrat, ko potrebujete kontrolirati svoj stresni odziv. In zakaj je nadzor nujen? Zato, da vam stres na dolgi rok ne škoduje in ne vodi v kronične bolečine, bolezni oziroma vnetja. Nagovarjam vas, da nehate biti stalno v stresu. Prevzemite kontrolo živčnega sistema v svoje roke. Razumite teorijo in začnite uporabljati to teorijo v praksi, kar uporabljajo tudi zdravniki in psihoterapevti že leta. Znanost v tej smeri tako zelo napreduje in zakaj ne bi košček prihodnosti imeli v svojih rokah tudi vi? S klikom na spodnjo povezavo zamenjajte strah in paniko za varnost in zaupanje vase. Svojo ekipo terapevtov in gostov vas že pričakujem. Privoščite si predavanja in vaje, s prijavo pa prejmete še terapevtske pripomočke in dnevnik na skoraj 200 straneh in to kar na vaš dom. In vse samo z enim namenom, da zaživite brez bolečine, brez omejitev in preprečite nespečnost, predvsem pa uredite prebavo. Verjemite mi, da je življenje tako lepše, ko ni notranjih vzgibov po uničenju. Zato ne zamudite edinstvene spletne šole, ki pa je ne ponavljamo. Prav vas že čakamo na drugi strani.